Dobro jutro in en prav lep morski pozdrav vam danes pošiljam. Andrej Grampovčan se je rodil 12. septembra 1955 v Vendu pri Vrhniki. Je upokojen, po izobrazbi kemik in informatik. S kreativnim pisanjem je začel pred mnogimi leti, v času, ko so se začele težave z vidom. Piše kratke zgodbe, aforizme, pesmi ter ureja amaterski radio Dylan's Net Radio Alta. Do sedaj je izdal 2 knjigi aforizma, Pišem torej sem in Misli aforizme, ter 2 pesniški zbirki, Mozaik starih slik in pesmi. Letos pa načrtuje 3. pesniško zbirko in tudi tokrat se je prijazno odzval vabilo k sodelovanju v projektu Skodelica literature za lepši dan. Zahvaljujem se mu za neodplačno dovoljenje za javno objavo in želim še veliko ustvarjalnih trenutkov. Takole pa izgledajo njegove do sedaj izdane knjige. Za danes pa sem izbrala naslednje pesmi. Prva nosi naslov Bila je poletna idila. Bila je poletna idila, morska obala, osončena topla skala. Na tisoče poljubov sta si dala, le z enim poljubom sta se poslovila. Ko ne čutiš in ne slišiš, ko ni več objemov na razprtih dlani. Ljubezen ugaša, le sveča gori. Čas spreminja obraze, dušo in srce, zakoplje poljube, obljube, pozabi se vse. Usta so polna pepela in tišine, občutek notranje praznovine. Ampak pride čas za novo pravljico. Skozi temo prebija se svetloba, iz pepela zraste novo leto. Rojeva se nova ljubezen, s svojim žarom in slepom, ki bo večna in resnična. Druga pesem nosi naslov So ljudje. So ljudje, ki se dvigajo visoko nad prepadi, globinami, više kot orli, da bolje vidijo prihodnost daljavo. Njihove dlani so kot ptičja krila, ki vznemirjeno drhtijo v zraku. Ko umrejo, postavimo jim spomenike za spomenike. Kiparji ustvarjajo kipe, da bi približali njihovo resničnost, vendar so kipi le mrtve sence brez ljubezni. Glave iz kamne brez telesa, brez življenjske iskre. Ampak njihovo dediščino častimo s pesmimi slave, zastave ponosno vitamo v zraku, saj so se njihove sanje pripletale z našimi. Vendar močan veter sprememb zapiha v obraz časa in preteklost popolnoma zasvoja. Naj bodo spomeniki le opomnik, da je življenje minljivo in krhko. Naj nas spodbuja k iskanju novih poti, da ne bi zaman strnili višave. Zato stopimo korak naprej, odvrzimo verige preteklosti in ustvarjajmo prihodnost brezmejnih možnosti. V nas se skriva moč, da dosežemo več, da presežemo meje, ki jih postavlja svet. Torej, bodimo ljudje, ki se dvigajo visoko nad prepadi, globinami, više kot orli, da bolje vidimo prihodnost daljave. Tretja pesem ima naslov Na pragu septembra. Čakanje na železniški postaji, globoko tike so oči. Trhle veje rok src ne objemajo, odprta so vrata pogledov čez sanje. Svetla pika izdaljava, prebode gosto meglo po krajini. Vlak obstane za trenutek in odpelje dalje na obalo. Privoščimo si dan samo zase. Skozi okno senca vlaka beži čez kraško pokrajino. V senci je veliko več od tistega, kar oblika sence vsebuje. Vsaka senca ima dušo. Morje čaka, da telo čisti in zgledi kožo. Ostajam vedno jaz. Samo tišina in praznina je vse gleda. Naslednja pesem pa ima naslov Živi in pusti živeti. Če vzameš včeraj za danes, potem ne vidiš jutri. Lepo se je učiti na svojih napakah, ampak če se preveč zadržuješ z njimi, v sedanjosti, izgubljaš prihodnost. Če hočeš spoznati skrivnosti življenja, potem je treba živeti svoje sanje. Šele ko ugotoviš, da veš kar nekaj o vsem, opaziš, kako malo veš o vsem. Če so cvetovi v prihodnosti, potem so semena v sedanjosti. V ogledalu resničnosti je resnica spoznanje o relativnosti. Za mnoge je lažje živeti z lažmi kot z resnico, ker resnica boli in jo je težje prenesti. Mnogi imamo sanje zato, da kadar resnice ne prenesemo, iščemo ubežnik v sanju. Večji suženj je biti samem v sebi kot drugem. Ne išči prijateljev brez napak, ker jih ne boš našel. Zakaj iščeš prijateljev in sovražnika? Poišči si učitelje v ljudeh.
Če ne ljubiš samega sebe, kako boš ljubil bližnjega? Dobro izraža vero v ljubezen, zlo izraža vero v strah. Če so besede o ljubezni na jeziku, ni nujno, da bo sreča tudi srce. Pametno je govoriti takrat, ko so besede boljše od mojih. Tukaj in zdaj sem takšen. Če bi bil zdaj kje drugje, v drugem času bi bilo drugače. Včasih je vse eno, kje, kaj in kako bi bil, tudi če ne bi bil. Včasih bi bil kjerkoli, kadarkoli, kdorkoli, z občutkom, da sem povsod, na vse možne načine, da sem takrat vse kot ljubezen. Vsem vam želim, da bi bili na vse možne načine kot ljubezen in vas lepo pozdravljam.